Sodelovalo je 21 ekip v kuhanju bare in 3 ekipe, ki so podprle našo akcijo. Obisk, ki sem ga danes spremljal skozi cel dan, je bil izjemen. Kajti trlo, tukaj se je spet trlo obiskovalcev, vzdušje je bilo fenomenalno, čutila se ta družabnost, čutila se ta humanitarnost in čutila se ta kulinarika. Seveda pa vsi ti vtisi pokažejo na konci tudi rezultate. Ne moramo vedeti, da se je prvi zgodilo v zgodovini Obarjade, da smo s pomočjo obiskovalcev uspeli izbrati več sredstev, kot jih zberemo od donatorjev za sodelovanje na Obarjadi. In z velikim veseljem in z velikim navdušenjem moram povedati, da smo danes zbrali 36 895 evrov.